Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, v tokratni tedenski izdaji, odkoder se bomo v daljno Rusijo odpeljali kar z motorjem. V našem studiu že pozdravljam našega gosta, Boris Pratnikar je z nami. Boris, živjo. Zdravo, lep pozdrav tudi vsem gledalkam in gledalcem. Tako. Boris, v Rusijo bomo šli, popeljal nas boš svojo ekspedicijo, ne, nedavno ste bili v Rusiji, v organizaciji vašega motokluba Vagabund in revije Bikers World, če prav razumem. Točno tako. Na to pot oziroma na spoznavanje kluba, katerega smo obiskali, smo se pripravljali že zelo dolg časa. Lani maja je pa nanesel tak, da pač, da se je zadeva bila možno izpeljati in sem tudi nažalost sam tokrat za prvič šel pogledati, potipati teren. Tako, spoznati okoliščine in spoznati klub. Kdaj si torej šel, kako dolgo je vse potovanje trajalo in pa opisal nam boš dejansko vse, ne? Prinesel si tudi kar veliko slik, med katerimi, med najnim pogovorom se bodo v zadju zavrtele, bodo lahko gledalke, gledalci tudi bolj občutili, ne? Kaj si počel tam? Ja, motoklub, tu smo šli spoznati motoklub Nočni volki iz Moskve. V bistvu je pa to vse ruski motoklub, to je eden največjih motoklubov na svetu. Informacije, ki so prihajale do nas v prejšnjem obdobju, so bile take, da je zadeva zelo zanimiva, ne samo iz področja motociklizma, ampak nasploh, da spoznamo ljudi iz drugačnega okolja, drugačne mentalitete in nasploh iz kraja, iz konca sveta, ki je bil do zdaj nekak odrinjen, nespoznan na našem področju. Ne. No in kaj ste spoznali, na primer, no, tam? Gre za neko združenje oziroma sodelovanje, pametno sodelovanje med vladajočimi inštitucijami in pa motociklizmom, ko je drugače to, rečemo, na našem področju precej, bi rekel, problematična zadeva. Tam pa se boste videli slik pa iz posnetkov, kaj vse se da narediti v sodelovanju z temi inštitucijami, ko ste jih omenil. Se pravi, dobro sodelujejo skupaj. Niso vsak klub posamezno, ne, ampak dejansko so vsi skupaj na družina, tudi če so iz drugih tako, klubov. Tako. Moram povedati to, da rečemo Nočni klub, mislim, klub Nočni volki združuje preko 8000 članov na področju celotne Rusije, pa tudi izven nje. Ne. Aha, tudi izven nje? Ja. Vse glede na to, da je Rusija toliko večja kot Slovenija, je logično, ne, da je članstvo toliko tisočkrat večje kot naše. Obisko s Moskvo in po nekaterih podatkih je Moskva desetkrat več prebivalcev kot cela Slovenija. Ne. Zato tudi po neki logiki ni nek čudež ustvarjati take stvari na takšnem mestu, kakor je tam. Ne. No, kako pa, Boris, na primer, poteka to članstvo kluba oziroma sama organizacija kluba? Toliko tisoč članov je čisto drugačna organizacija kot recimo vodenje ali pa biti član nekega motokluba v Sloveniji? Sigurno. Nočni volki imajo to organizirano na ta način, da v vsakem mestu, kjer je klub oziroma podružnica kluba, jo vodi njihov predsednik. Potem, čez vse to, je predsednik, generalni predsednik kluba, to je v tem primeru Aleksander Zaldostanov, ki ga imenujejo Hirurg. Istočasno pa med klubi deluje organizacija, ki se imenuje Nomadi. Ta pa skrbi za pravilno povezanost vseh podružnic z centralo v Moskvi. Kakšno pa je poslanstvo tega kluba, oziroma najprej mi povej, kakšno je recimo poslanstvo Vagabunda v Celjskih in pa kakšno je poslanstvo ruskega kluba Nočni volk? Društvo Vagabund se ukvarja z promoviranjem bajkerske scene, motociklistične scene na področju bivše Jugoslavije, ne samo Slovenije. V tem smislu tudi izdajamo revijo Bikers World, ne, ki je dvojezična in se distribuira na celotnem področju bivše Juge. Drugače pa v bistvu mi se ukvarjamo z predstavitvijo te dejavnosti, medtem ko Nočni volki v Rusiji je pa klub, ki je prerastel
svoje, kako bi rekel, svojo funkcijo motokluba kot takšnega. Oni se ukvarjajo tudi z humanitarno dejavnostjo, z kulturno, socialno in tako naprej. Videli bote posnetke njihovega centra, ki se pač imenuje Bike Center, ampak ima vse druge funkcije. A res? So toliko večji, ne? Verjetno že tako dolgo na sceni in so že prerasli. Enostavno biti sam motoklub verjetno ni bilo dovolj, ne? Druge razsežnosti so v Rusiji, no? Ja, tu je, pride do tega, kar sem prej omenil, kar se tiče sodelovanja z inštitucijami. 98. leta je bil v klubu dodeljen en prostor ene porušene tovarne, nekaj takega, nekega avtoservisa. In iz tega je nastal Bike Center, ki je edinstven v svetu. Zadnje dve leti je tudi uvrščen v 8 najpomembnejših lokacij v Moskvi, ki jih je treba videti. Verjetno težav z denarjem, kot marsikateri slovenski klub nimajo, ne? Težko. Zato verjetno pri nas lahko klubi, tudi. Pri nas so klubi vezani izključno na svoje sposobnosti, na svoje člane, medtem ko tukaj tudi država dost namenja tudi država, za to. Ja. Ne samo sponzori. Zaradi tega, ker klub je prevzel neko obveznost, da urejuje oziroma skrbi za mladino, ki je na cesti, ki običajno zapade na stran poti in tako naprej. Z temi mladostniki se ukvarjajo na ta način, da jih animirajo v samem centru, bodi se za delo, za urejanje prostora, bodi se za kakršnekoli druge dejavnosti, ki so, bi rekel, kulturnega značaja. Je možno, Boris, da morda zdaj, ko ste spoznali, ne, tudi ostali, kaj lahko en motoklub doseže, no, čeprav vse si rekel, ne, v Rusiji to je že zdavno preraslo okvire motokluba, ampak bi lahko mogoče bila to ena dobra praksa, dober zgled za slovenske klube, da bi mogoče tudi razširili svoje lovke še kam ven, ne vem, še bolj v socialno noto, bolj mogoče na področju teh mladostnikov, ne samo vzgoje v cestnem prometu, ki jo Slovenci še vedno imamo premalo, ne? Problem je pri nas, zato da odgovorne inštitucije za te stvari, za sodelovanje z motoklubi nimajo kaj dosti interesa. Na prvi točki se torej že ustavi, ne? In rečemo, motoklubi kot takšni so pripravljeni delati na raznih takšnih področjih. Edina stvar, ki jim pač uspeva, je to, da vsake tukaj časa se spravi nekaj klubov skupaj in organizira kakšno krvodajalsko akcijo. Ne? Kaj je več od tega, pa ženine. Se ne da. Se pravi sodelovanje tistega ključnega pomena. Kaj pa klubi med sabo v Sloveniji? Pa da, sodelujete, ja. Ne? To smo pa že tako ali tako vem časih, ko si bil pri nas, ne, že dobro. Povedal in večkrat o tem govorili. Vrniva se zdaj v Rusijo, Boris. Kaj torej, kako je potem potekalo vse to? Kdaj ste šli? Jaz sem šel 29. maja. Ja, lansko leto, ne? Lansko leto, ja. Stvar je pa v tem, da informacije, ki so pritekale o tem klubu do nas, ne, so najprej prišle preko, bi rekel, v reviji smo na začetku objavljanja, ko smo začeli izdajati revijo, smo dobili en prispevek iz Srbije, iz Sremske Kamenice, iz motokluba Odpisani, kjer so dva njihova člana obiskala ta klub v Moskvi in poslala nekaj slik. Te slike so bile tako interesantne, da je bilo treba bi bilo treba raziskati malo bolj. Ne? Naslednja takšna informacija je prišla predlani iz skupine Ljubljančanov, ki so se odločili z motorjem iti obiskati to. In so tudi šli, to so bili Marko Celja, Milan Jankovec, potem ko bi rekel, zakonski par Stanič in pa Igor Breskvar. Ne? Ta peterica je šla z motori in so tudi prinesli neki slik, ne? Ampak zopet je to je samo slika, ne? Slika, ne? To se ne da predstavljati si, kaj to po stvari je. Dejansko je, ne? No in že v prvi rundi teh informacij,
to se pravi iz tiste iz Srbije, sem jaz uspel dobiti naslov kluba v Makedoniji. Tam sem dobil informacijo, da so oni sicer podružnica tega ruskega kluba. Z njimi smo navezali kontakt, tudi oni so se oglasili tukaj v Celju na našem uredništvu. Smo malo spregovorili, ne, nekaj, pa obdržali kontakte. Ne. Zdaj, vsako leto tudi izdamo koledar motosrečen za področje cele bivše Juge. In pač lani sem poklical tega kolega iz Nočnih volkov, iz Skopja, Tomasa, da se zmenila, na kak način mu dostavim koledarje. Pa rekel smo, da bi še rad kaj več vedel o tem klubu. Ne. To mi je pa me seznano s tem, da pač klub praznuje 25. obletnico v maja, konc maja. Pardon, in da bilo dobro, da to si pogledamo. Ne. S tem je padla odločitev. Ne. On je prevzel organizacijo poti. Rusi so prevzeli organizacijo bivanja. Nastanitve tam, potem, ja. Tako da sem jaz pol 29. poletel iz Brnika za Moskvo, tam, mislim, polet traja slabe dve ure. Ne, Nisi šel z motorjem. Ne. Za prvič ne. No. Ja, ja, tako. In kako je pa potem bivanje potekalo, no? Ko si prišel tja, verjetno gostoljubnost Rusov, tako ali tako, ne, na vrhuncu? Jaz sem sicer pričakoval dosti drugačen, rečemo iz vsega tistega, kar vidimo na YouTube, pa tak naprej, si predstavljaš, da je to zdaj nekaj pač otrganega, odštekanega. Ja, ne? Ja. Na tem, ko resnica je pač čist druga. Ne? Kakšna? To je v klubu samem, v centru, traja, mislim, obstoja neka pravilo, član kluba ne more piti alkohola v dobenem primeru, tudi v času, ko nimajo kakve prireditve. Ne. Aha, se pravi, Rusija in vodka, tukaj prvi ne, stereotip ne, pade na ne. Prvi žogi. Okay. To je odpadlo takoj in tudi presenečen sem bil nad vsem tistim, ko bi rekel, sprejemom. Ne. Videl sem tam tudi neko ekipo, televizijsko ekipo iz Norveške, ki so delali tudi reportažo o njih, tako da v bistvu ni bilo nič kaj takega. Celo ta razlika med znanimi klubi, kjer sem snemal do sedaj, je bilo vedno tak, da se ti rekli, če to snemi, to pa ne, pa se veš, pa tak naprej. Ne. Medtem, ko tukaj, ko sem prašal, kaj lahko snemam, ne, me je sam začuden gledajo s temi, kar te zanima. Ne. Tako da sem imel odprte roke, snemal sem lahko vse tisto, pa marsikaj sem imel za videti. Ne. Kako dolgo si bil v Rusiji? Že 5 dni. 5 dni. In kaj vse si počel? No? Poleg tega seveda, da si zbiral fotomaterial, videomaterial, kje ga bomo lahko videli, Bikers World je seveda tisti prvi naslov, ne? Kjer lahko vidimo prva celo reportažo. Prva reportaža je šla v prejšnji številki, drugače pa več o tem iz tega materiala, ko sem ga prinesel, ga lahko vidite tukaj na ekranih. Stvar je pa tem, da je ta bike center, ki je zgrajen na področju bivše tovarne, izdelan v takšnem futurističnem smislu, ki ga lahko vidimo samo v filmih Mad Max ali kaj podobnega. Ne. Vse konstrukcije so iz odpadnih železnih materialov, tak naprej, rečemo, ravno v tistem času, ko sem bil tam, so dograjevali toalete. Ne. Ugrajevali vrata od podmornic, tako da so vsa tista vrata ovalna, ne. Ja. So bila ukombinirana v vse to. Ne. Poleg tega pa je velik poudarka na verskem, kako bi rekel, na verskem področju. Rusi so pravoslavci, ne. In imajo zelo bogato zgodovino in vsa ta zgodovina je vidna skozi vse tiste bodisi slike, ikone ali kipce. Se pravi, spet ena povezanost z državo, s kulturo, tako. Z vero, ne, vsem. Se pravi, Rusi, patrioti,
kar dost veliki, ne? Zadnje čase se celo zelo velik guri v klubu Nočni volki. Oni so prevzeli na sebe neko funkcijo. Vključili so se v dogajanje oziroma v reševanje krize, ki traja na tem področju. Glede na njihovo številčnost pa velikost področja, jim ni bilo težko spraviti skupaj neki centrov za zbiranje humanitarne pomoči. Pa tudi isto to pomoč, ne samo, da so jo zbrali, tudi dostavljali so jo na krizna področja. Pred kratkim so celo dobili neko priznanje oziroma odlikovanje države za to svojo dejavnost. Zahodni svet jih pa ne gleda lepo, ne? Oni so jih pa pač uvrstili na seznam neželjenih oseb na našem področju. Ja, zanimivo. Kaj, Boris, si ti prinesel v Slovenijo od tega gostovanja oziroma koliko odstotkov od tega gostovanja boš lahko prinesel v slovenske klube? Želja je verjetno, ne? Malo vsekakor, tudi glede povezanosti. Ni sicer moj namen usiljevati neko ideologijo ali pa primerjati klube med seboj, tak naprej. Zadeva je pač specifična glede na okolje, na sprejem sredine same, ki se pa bistveno razlikuje od naše. Ne? Dejstvo je pa, da tudi naši klubi bi lahko veliko naredili, če bi imeli malo več posluha od odgovornih inštitucij. Se pravi, bi se dalo, ne? Dalo bi se, le, recimo, samo za primerjavo, da povem Slovenija v Srbija. Ne? V Srbiji je najbolj običajna zadeva, da se okrog Božiča pa novega leta motoristi sprave na motorje, se oblečejo v Božičke, pa grejo po vrtcih deliti bombone pa tak naprej. Ne? To zadevo, če hočeš pri nas narediti, moraš najprej prositi za dovoljenje vrtca, vrtec skliče pol svet staršev, ki pa smatrajo, da motoristi niso ko bi rekel, kompatibilna skupina za otroke in pač zadeva pade v vodo že tukaj. Ne? Škoda, se pravi, miselnost ljudi je verjetno čisto drugačna v Rusiji, kot pa pri nas. Smo res Slovenci, kar malo zadrti, ne? Če lahko tako rečem, zelo milo rečeno. Glede na vse ostale precej. Ne? Škoda. Pa sva že povedala, ne, Boris, večkrat, ko si gostoval tudi na drugih medijih, je razlika med motoristi oziroma marsikdo motorista pogleda kot tistega divjaka na cesti. Zdaj se bo začela motoristična sezona spet, ne. Boris, treba je povedati seveda, da moramo vozniki avtomobilov biti toliko previdnejši oziroma spremljati tudi motoriste, da niste motoristi recimo krivi za vse nesreče, ki se zgodijo na cesti. To je veliko res zato, ker je pač motorist nezaščiten, slabovidn in tak naprej. Avtomobilisti bi se morali pač zavedati tega in v zadnjem času tudi po rečmo medmrežju v spletnem kroži dost takih opozorilnih posnetkov, ki nekako narekujejo tisti pogled dvakrat in tak naprej. Ne? Drugo je to, da pa motoristi sami kot taki, tisti, ki so v klubih, ki so povezani v klubih, so dost manj rizični, kot pa posamezniki, ki bodi si preizkušajo svoje sposobnosti pa sposobnosti svojih strojev na neustreznih mestih. Ne. Tako. V klubih pa motoristi prva stvar je verjetno varnost, ne, na cesti. To je tisto prvo, kar imate poštovano. Pravilno konstituirani klubi imajo svoje ljudi, ki jih imenujejo road captain. To je človek, ki načrtuje pot, skrbi za urejenost kolone, za varnost in tak naprej. Poleg tega pa že hierarhija sama v klubu ne dovoljuje, da se člani med seboj v skupni vožnji pa rečemo prehitevajo ali kaj takega. Tako, nobene agresije, nobenega adrenalina na cestah sploh ne. Ne, ponovadi se pač, kadar je to strnjena kolona večjih motoristov, pa da se pelje skozi kakšno mestno središče ali kaj takega, oziroma bolj prometno zadevo, motoristi sami poskrbijo za to, da pač si zagotovijo prehod
Tako. V križiščih, kjer bi jih, rečemo, presekali semafor ali kaj takega. Tako, ja. Dobro, vrniva se zdaj v Rusijo, Boris, potem, ko si se počasi odpravljal domov, poln vtisov, poln materijala, ne, si že kar razmišljal, kako boš vse skupaj spravil na papir, na video formate, ne vem kam še vse. V petih dneh sem bil recimo 4 dni v samem tem bike centru, na njihovem sedežu v Moskvi. Pa se nisem naveličil, oziroma nisem vsega uspel dokumentirati pa videti. Tako da za ogled Moskve same mi je ostalo samo en dan. Ne? Veliko premalo, ne? Tako, Aleksander oziroma Leša, ki je bil zadolžen za to, da me popelje po Moskvi, je bil pač mnenja, da moram videti tudi Rdeči trg, potem Kremlj, pa sedeš KGB-a, da druga pa že tako tak ni zanimivo več. Ampak dejstvo je, da sem videl tukaj zanimivih stvari, da sploh ne vem več, kaj je. Kaj okay, si videl, ne? Ne? Je pa kaj videti, ne. Tudi posnetki povejo svoje, vsekakor eno, to je eno od največjih mest na svetu, dejansko se ima, je kaj zavideti, pa kaj občudovati. Še načrtuješ kakšno ekspedicijo morda, ali mogoče, ne vem, bodo Rusi prišli k nam, čeprav verjetno raje vih njim, ne? Imajo sicer interesa, oni se skozi svoje, bi rekel, skozi viro, ja. Ne, oni svoja romanja upravljajo na motorjih. Uh-huh. Ne. Tako da tudi, tu pa nisem bil sam, to je bila cela ekipa, jaz mislim, da bi še tole lahko še kakšno vdajo okrog tega naredili. Bili smo z njimi v oktobru mesecu na tako imenovanem Balkan Reliju. Ta je potekal iz Črne gore v Albanijo, Makedonijo, Srbijo, nazaj Črna gora, to je bilo 12 dni, kjer smo obiskali pač vse tiste njihove versko pomembne objekte. Ne. To je tudi ena zanimiva zadeva. Medtem ko za letos nekako nas povabijo, da bi prišli še v Rusijo na tako imenovani Volga Run, to pa je romanje oziroma vožnja po celotni dolžini reke Volge, tudi ogled teh njihovih znamenitosti in verskih obeležij. Ne vem, zadeva še ni potrjena, ampak vsekako da se upam, da bo. In želje. Ja. Odlično. Veliko bi še midva lahko govorila o vsej tej ekspediciji, o potovanju, kaj vse si v Rusiji dosegel, videl. Nekaj bo fotomaterijala, ki bo našim gledalkam in gledalcem približalo tvoje potovanje. Na hitro sva seveda ošvrknila tudi začetek motoristične sezone, ampak morda res ob naslednjem obisku v našem studiu še bolj konkretno. Boris, ampak za konec pa le, no, našim gledalkam in gledalcem, tisti, ki niso motoristi, tisti, ki so vozniki ali pa samo pešci, previdnost v prometu, teh opozoril ni nikdar preveč, ne? Ne, in držim se tudi tega načela, če rečemo, eno glavo smo nekaj naredili. Ja. V vsakem primeru motoristom bi, rečemo, položil na srce, da uporabljajo zaščitno opremo, da se držijo, kolikor se pač da, prometnih predpisov, omejitev hitrosti in tako naprej, da upoštevajo, da so ceste zdaj v tem obdobju pred poletjem še mrzle, polne peska, polne tudi, peska, soli in vsega tega. Automobilistom pa, da upoštevajo to, da so pa že motoristi na cesti in da jih je treba paziti, ne? Da se jih ne spregleda. Tako. Samo to. Boris, hvala lepa. Veliko dobrega, veliko uspeha, veliko varnih kilometrov, reviji Bikers World, veliko še naslednjih izdajanj in kmalo spet pridi v naš studio, da nam malo orišeš, kaj vse počnete. Hvala lepa. Hvala, srečno. Srečno. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa od motorja k pustovanju. Še včeraj, na primer, so potekala množična pustovanja, ko je bil pustni torek, danes je sreda, smo že pokopali pusta, no ampak poglejmo pa, kaj se je dogajalo v celjskem City centru, ko so tudi pripravili veliko otroško pustovanje. Takole so v že tretjem plesu na pustno soboto obiskovalce pozdravili škoromači iz Ilirske Bistrice,
in najavili pohod avtentičnih slovenskih mask, ki izvirajo iz 14. stoletja. Njihova oprava je na videz podobna ptujskim kurentom, ali na prvi pogled. Toška je 15 kg, vredna pa približno 300 evrov. Šivanje, to je demrečovča koža, to je 5 kož in tu se porabi šivanje tudi do en tedna. Na glavi imaš kromač posebno ročno izdelano kapo, za katero stare gospodinje porabijo do 2 dni, saj izdelajo vsako rožo posebej. Pa tudi nositi in teči s takšno opravo ni enostavno. Ja, je naporno. Tu ni nič, ponavadi imamo po 13 km, dečemo. Škromačem so se pridružili še crkeljski lauferi, ki po poganski tradiciji pred cesarsko sodnijo pripeljajo pusta, ta pa je na pustni torek spoznan za krivega vsega slabega, zato ga obsodijo na smrt in rodi se pomlad. Vse je bilo zanimivo, zelo veliko mask različnih iz različnih krajev Slovenije. Odlično je bilo, no, super. Vsako leto pridemo v City Center, verjetno ste nas videli tudi že prejšnja leta, vsakič v drugačni preobleki. Danes tole, kar je bilo etno, je bilo zelo zanimivo, zaradi tega, ker mislim, da tudi premalj poznamo to naše korenine. No. Zdaj pa k torkovi zabavi. Takole razigrano je bilo na pustni predstavi gusarja Bertija in Pike Nogavičke. Pika Nogavička, navihano dekle. Mornarka sem mislila še biti, pa indijanka. O, jaz sem se že kar odločila, da ima Pika polonica, tak da smo se... Nismo nič druga imeli v mislih. Berti in Pika sta med drugim izbrala najmlajšo, najstarejši in družinsko masko. Dobili bodo v bistvu kot nagrado praznovanje rojstnega dneva v džungli, v naši džungli, v otroškem parku. Potem za najbolj izvirno masko bomo podarili vrednostne bone v znesku 40 evrov in pa za družinsko masko, ki dobijo poleg denarne nagrade tudi plato, krofov, tako da vse pustno obarvano. Razdelili so jih več kot 3000. Šli smo na krov dober, je. Sladek, ne? Je sladek, pa je sladek? Super je bilo vse. Sicer mi smo še malo majhni za tako, tak da smo bili malo okolj terenski, drugač pa super. Medtem pa v City centru že načrtujejo, kako bodo prvi v marcu privabili pomlad v mesto. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Brez velikih zgodb, brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda. Oda. Življenje jo hoče. Velika, prav posebna akcija Tuš trgovin. Svinska ledja brez kosti, samo 3,98 € za kilogram. Vedno za vas. Trgovine Tuš. Najboljši ABBA Revival Show uživa v Celju. Celjski dom, sobota, 7. marec ob 20. ABBA Revival Show v Celju. Prodaja vstopnic TIC Celje. Uspeh si vsakdo razlaga po svoje. A vedno gre za doseganje ciljev. Z vrhunsko hitrostjo. Z izjemno odzivnostjo. S sprejemanjem pravih odločitev. Tudi ko pot vodi navzdol. Pravi zmagovalci ustrajajo do cilja. Pridružite se zmagovalcem in uživajte v edinstvenem biatlonskem druženju z Jakovom Fakom. BMW. Užitek v vožnji.
Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, v nadaljevanju pa rubrika upravne enote Celje. Tudi tokrat je z nami načelnik upravne enote Celje, Damjan Vrečko. Kakšna je razlika med kvalitetnim prevzemom objekta in tehničnim pregledom? V postopku izdaje uporabnega dovoljenja za zgrajen objekt izvede upravna enota, tista, ki je izdala gradbeno dovoljenje za gradnjo obravnavanega objekta, tehnični pregled, s katerim mora skladno z določili zakona o graditvi objektov ugotoviti, ali je objekt izveden v skladu z gradbenim dovoljenjem, ali je iz dokazila o zanesljivosti objekta razvidno, da je objekt izveden v skladu z gradbenimi predpisi in da so bili upoštevani predpisani ukrepi glede vplivov objekta v okolici. Nadalje, ali je projekt izvedenih del izdelan v skladu s predpisi in ali so zgrajeni objekti, s katerimi se zagotavlja minimalna komunalna oskrba. Kvalitetni prevzem objekta pa po končani gradnji poteka med investitorjem in izvajalcem. Z njim se izvede količinski in kakovostni prevzem pogodbenih del. Po pogodbi pa se ponavadi določi tudi garancijski rok za odpravo morebitnih skritih napak. Pred 15 leti je bil izveden tehnični pregled poslovnega objekta, vendar pa uporabno dovoljenje kasneje ni bilo pridobljeno. Ali lahko pridobimo uporabno dovoljenje za ta objekt na podlagi takrat izvedenega tehničnega pregleda? Ne. Predpisi za pridobitev uporabnega dovoljenja so se v teh letih večkrat spremenili. Vprašanje je tudi, če se v teh letih ni spremenil tudi sam objekt. Je pa lahko takratni zapisnik v pomoč komisiji za tehnični pregled v novem postopku izdaje uporabnega dovoljenja. Sedaj veljavni zakon o graditvi objektov namreč v 89. členu določa, da mora investitor k zahtevi za izdajo uporabnega dovoljenja, v kateri mora navesti, da je bila gradnja izvedena v skladu z gradbenim dovoljenjem, ter številko in datum gradbenega dovoljenja priložiti tudi projekt izvedenih del, geodetski načrt novega stanja zemljišča po končani gradnji, dokazilo o zanesljivosti objekta, druge podatke in dokazila, če jih za to vrsto objekta določa gradbeno dovoljenje ali poseben zakon, nadalje navodilo za obratovanje in vzdrževanje, če gre za zahteven objekt, kot tudi program prvih meritev obratovalnega monitoringa, kadar so seveda takšne meritve predpisane. Prosim, če razložite razliko med različnimi vrstami gradbenih dovoljenj ter za katere vrste objektov so potrebni. Vrste objektov natančno opredeljuje uredba o razvrščanju objektov glede na zahtevnost gradnje. Ta uredba objekte razvršča na zahtevne, manj zahtevne, nezahtevne in enostavne objekte ter hkrati določa tudi vzdrževanje objektov. Vzdrževanje objekta se izvaja brez gradbenega dovoljenja. Gradnja enostavnega objekta se lahko začne brez gradbenega dovoljenja, se pa enostavni objekti ne smejo postavljati v nasprotju
s prostorskim aktom občine. Nezahtevni objekt se lahko gradi na podlagi gradbenega dovoljenja za gradnjo nezahtevnega objekta, ki ga izda pristojna upravna enota na podlagi določenih skic in opisa, ki jih lahko izdela investitor sam ter z zakonom določenih oziroma predpisanih prilog. Za gradnjo zahtevnega ali manj zahtevnega objekta pa je potrebno tisto klasično gradbeno dovoljenje, ki ga izda pristojna upravna enota na podlagi projekta za pridobitev gradbenega dovoljenja s kratico poimenovanega PGD in seveda z zakonom določenih oziroma predpisanih prilog. Toliko o tokratni tedenski izdaji. Hvala lepa, ker ste bili v naši družbi. V našo družbo seveda vabljeni spet čez teden dni. Srečno!